Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v oddaji Zamolčano. Danes bomo govorili o eni večjih enigem slovenske popretekle zgodovine, arhivih Udbe. Kolikšen je bil obseg dokumentov pred uničenjem in kaj bi lahko dobili iz Beograjskega arhiva? V studiju pozdravljam raziskovalca zločinov Udbe in publicista magistra Igorja Omerzo. Gospod Omerzo, lepo pozdravljeni. Vi tudi. Hvala za vabilo. Gospod Omerzo, začniva z vašo zgodbo. Ob osamosvojitvi ste bili zaposleni v podjetju Mikroada, tam ste se tudi srečali z delovanjem organov državne varnosti. Kdaj je v vas dozorela ideja, da se boste z delovanjem te organizacije ukvarjali tudi profesionalno, kot raziskovalec in publicist? To je povezano s tem obdobjem, ko sem bil v Mikroadi, katerega je prišlo do aretacije Janeza Janše, se pravi, je bil zaposlen v podjetju, ki sem ga jaz vodil. In mi smo v tem prijatelji njegovi, smo ustanovili še s drugimi ljudmi v Sloveniji in napredni, smo ustanovili odbor za varstvo človekovih pravic. Najprej odbor za varstvo Janeza Janše, potem smo ugotovili, da sta zaprta še Borštner in Tasič. Smo to razširili na odbor za varstvo človekovih pravic in potem ob 20-letnici smo se nekateri prijatelji iz tega odbora, smo se zmenili, da bi napisali knjigo, se pravi o teh dogodkih in jaz sem se nekako zadužil, da gremo v arhiv. No in tako se je začela, ta moje raziskovanje. Slovenci ne vemo veliko o delovanju tajne politične policije Jugoslavije. Sodišče je Udbo že označilo za kriminalno organizacijo. A do sedaj ni bil še nihče obsojen zaradi sodelovanja s to organizacijo. Zakaj v Sloveniji ni razumevanja, da je treba te zločine kaznovati, preganjati? Najprej bi nekaj rekel, ne? Slovenska Udba je bila del jugoslovanske Udbe, se pravi imeli svojo republiško Udbo, ki je bila navezana na Beograd. Je pa zanimivo pri Sloveniji to, da je že 15. augusta 1941 Edvard Kardelj ustanovil varnostno obveščevalno službo. Tako da mi lahko Udbo vlečemo že tam na leto 15. augusta 1941. Tukaj smo absolutni šampioni v jugoslovanskem okviru. Zakaj nihče ni bil procesiran? Predvsem tudi zato, ker so vsa, večinoma so ta kazniva dejanja zastarela. Mi imamo umor, ugrabitev, to vse zastara po 20 letih, ne? Tako da niti ne moremo, ker smo mi zdaj v zadnjem času prišli, tudi jaz in Roman Leljak in še kdo, ki dela v arhivu, smo prišli do nekih ugotovitev, do nekih raziskav, podatkov o umorih, ugrabitvah, ampak se to enostavno ne da procesirati. Pri nas je pač ta rok že potekel za procesiranje. Tudi uničevanje arhivov, ko bomo še mogoče še kaj o tem govorili, tudi ta rok je zastaral, tako da že recimo že na pravni ravni, zato je pa potrebno pisati in moralno obsodbo tega, da ne, si sodišče to že dalo, jaz to v svoji knjigi počenjam, pa še nekateri drugi tudi v Sloveniji, seveda. No, zanimivo, ko ravno govoriva o tem jugoslovanska slovenska Udba, zakaj je ravno slovenska Udba bila tako izpostavljena, ali pa recimo, ko smo v Beogradu imeli intervju z nekdanjim udbašem, zelo, zelo pohvalil slovenske operativce, če Slovenci so bili pa najboljši? Ja, predvsem, ker so njemu tudi veliko pomagali. Ne? Ne, oni so sodelovali pri zadnjem umoru Udbe v Bruslu, se pravi albanskega migranta in Spasič hodil v Ljubljano. In Ljubljana je imela tam svoje sodelovce in so iskali, kako bi rekel, pripraviti teren za ta umor, ne? Tega Albanca. Tako da prva stvar je, da je Spasič dobro delal za slovensko Udbo, druga stvar pa je bila slovenska Udba na meji z Italijo, Nemčijo. Na zahodni meji in najbližje imela do tega evropskega prostora, ki je bil zanjo zelo zanimiv, ne v smislu obveščevalnega dela, ampak v smislu spremljanja emigracije. Tudi ne samo slovenske, ker slovenska ni bila toliko nevarna, ampak recimo predvsem hrvaške emigracije. Tukaj smo veliko sodelovali z zvezno in hrvaško in bosansko Udbo, ki je pokrivala hrvaško emigracijo, tudi srbsko smo pokrivali, ne? Tudi makedonsko, albansko in tako naprej, zato ker smo bili Slovenci enostavno na tem območju. Mi smo recimo ugrabili Bato Todorovića Srba, se pravi za srbsko Udbo in zvezno Udbo smo ga ugrabili mi, ne, v Italiji, ne, recimo, ne. Stepana Crnogorca, hrvaškega, niti ne emigranta, ampak študenta v Salzburgu, smo mi ugrabili, ne, smo ga imeli v Ljubljani. Verjetno so ga tukaj tudi udbovci umorili, ne vemo natančno. Se pravi, to so zločini, ki jih pa ne moramo več procesirati v Sloveniji. Lahko bi pa seveda recimo v Avstriji, zato se Roman Leljak trudi, da bi ta dokumentacija predal avstrijskim organom, tam umor ne zastara. Videli smo primer v Nemčiji, tudi ni zastarene umora, ne, so že dva obsojena, ne še pravnomočno. Bivša visoka funkcionarja Udbe, pri nas pa to ne moremo. Se pa zato recimo Roman Leljak zelo trudi, da bi recimo prišlo do obsodbe ali pa obtožence v Avstriji recimo za Silva Gorenca.
Zanimivo, ljudje veliko krat ne vejo, vedno ko govorimo o bombnih atentatih, govorimo o umorih, govorimo o ugrabitvah zunaj Jugoslavije. Je UDBA delovala tudi interno, ne samo eksterno? Seveda, ne. Sej, glavno področje dela UDBA je bilo vendarle znotraj Jugoslavije, oziroma če gledamo slovensko UDBO znotraj Slovenije. Ampak tukaj, zdaj, oni so imeli druge metode, ne. Ni bilo treba bomb metati po Sloveniji. Ne. Oni so enostavno ljudi zapirali, ali jih silili v določene stvari, ali jih pridobili za sodelavce, izsiljevali in tako naprej. Imeli smo nekatere procese, ne, recimo Pučnikov, če se spomnite, potem, da ne govorim o procesu JBTZ. Imeli so tukaj vse na razpolago, da so ljudi utišali na nek način. Tako da po vojni je sicer bilo kar nekaj likvidacij in umorov, da ne govorim sploh o tem množičnem povojnem, če to sploh izuzamem. Ne. Ampak tudi smo imeli ugrabitve, tudi smo imeli, da so ljudje izginjali. Ne. Poznaj se to na nek način ni več dogajalo, ampak so ljudje so bili prestrašeni, tisti, ki so izstopali, so jih pa na nek način umirili, se sem rekel, vsa sredstva v rokah. Ne. Tako da ni bilo potrebno tukaj bomb metati, recimo na novo revijo. Pa je bila to ena organizacija ali recimo veliko, kot poslušamo, VOS, VIS, UDBA, SDV, so bile to različne tajne službe ali recimo pri Sloveniji se govori po osamosvojitvi, da je veliko operativcev VIS-a šlo potem na policijske postaje in tako naprej. Je bila to ena enotna služba ali so imeli tudi neke, bom rekel, podveje te svoje službe? Ne, to je bila uprava državne varnosti. V sklopu Republiškega sekretariata za notranje zadeve, najpomembnejše, bilo je več uprav, javna, ta not, mislim, UDBA, ne, SDV se je imenovala uradno, ne. Še druge neke uprave so bile, ampak UDBA bila najpomembnejša, ker je branila ta režim. Brez UDBA ta sistem totalitarni ne bi zdržal. Ne v Jugoslaviji, ne v Sloveniji, oziroma v celotni Jugoslaviji, ker je bila Slovenija samo del tega sistema, ne, komunističnega, socialističnega, kakorkoli ga pač imenujete. In bila je pa poleg tega pomembna še vojaška tajna politična policija, KOS se imenovala. Ne? Uprava vojne bezbednosti je to bilo uradno. Ne? Organi JLA so bili to. Ponarodelo KOS, se pravi kontravočevalna služba. Potem smo imeli še varnostno službo teritorialne obrambe, potem se je ustanovila, ki ni bila zelo pomembna. Potem je imela pa še vojska svojo lastno obveščevalno službo, ki je bila res bolj obveščevalna služba, ne politična, potem imelo pa še zunanje ministrstvo imelo svojo politično policijo, ki je delovala pa tudi proti emigraciji, se pravi politično, pa tudi obveščevalno. Tako da to je bil ta kompleks varnostnih sil, s tem, da je bila, rekel, tajne politične policije. Jaz ne uporabljam varnostno obveščevalno službo. To so bile tajne, večji del so oni delali kot tajna politična policija. Se pravi, vsi ti so bili, ampak s tem, da je pa bilo neko sodelovanje med njimi, s tem, da je bila UDBA najpomembnejša. Ker je tudi vojska, je recimo, če je hotela prisluškovati civilistom, zasledovati civiliste, aretacije civilistov, to se je izvajala za njih UDBA. Potem jih je predala, nastavila mikrofone in izsledki poročala KOS-u. Tako da UDBA je bila najpomembnejša. Naslednja enigma oziroma enigma, ki jo mava v tej oddaji, so arhivi SDV v Sloveniji. Zdaj, prvo vprašanje, ki ga jaz imam, govoriva o tajni politični policiji. Zakaj je neka tajna politična policija, ki obstaja in ne obstaja, hranila dokumente? Zakaj jih niso takoj uničili oziroma zakaj so sploh imeli potrebo arhivirati svoje zločine? Kaj v neki, bom rekel, čudnem pričakovanju, da Jugoslavije nikoli ne bo konec. Ja, tako je. Seveda prvič leta 90 niso več verjeli, da Jugoslavije ne bo konec. Ne? In leta 90 imate vi marca, aprila in še maja. Zadnji dokument se najdu 16. maja, se pravi en dan pred nastopom nove demosove vlade. Imate, je Ivan Eržen, takratni načelnik tajne politične policije slovenske, ukazal masovno uničenje gradiva, arhivske gradiva UDBA. Takrat se je začelo, vse so slike, ne, se je mladini fotograf takrat naredil kombije in nek golf pred papirnico količev, ker niso tam shranjevali, ampak so delali z tega papirnato kašo. Tam so spremljali ljudje z pištolami, te konvoje, ki so vozili iz raznih ministrstv ta gradiva, ne samo iz notranjega ministrstva pa UDBA, tudi iz drugih ministrstv so vodili, in ne samo tukaj, tudi toplarna Ljubljana je, in uničevala se na različnih koncih Slovenije. Ampak seveda, zakaj so oni hranili neke stvari? Oni so mogli hraniti zato, da so imeli neko zgodovino dogodkov. Ne? Če so spremljali nekega emigranta od leta 45, od leta 50, 60, so imeli zajeten kup dosjev in so ga rabili, ker so ga še vedno spremljali. Ne? Se pravi, ogromno akcije potekalo
10, 20, 30, 40, 50 let, čeprav smo mes spreminjali imena teh, skodna imena teh akcij. Ena stvar, da mora ohranjati nek arhiv za to, da lahko sploh delujejo, in druga stvar, tudi nekateri deli arhiva so se prenesli tudi v nove, v našo VIS ali SOVL, kako se zdaj imenuje, zato, ker so dejansko ostali nekateri agenti, predvsem v tujini, ki pa so dejansko, verjetno je to obveščevalno delo ostalo. Ne? Zdaj, zakaj niso vsega uničili, se preprosto 100%, ampak uničili so 90%, očitno, ne vem, to je zdaj težko oceniti, jaz ne vem razloga, zakaj niso 100% uničili, ocenjuje se, da je uničen ga tam od 80-90%, jaz ocenjujem, da je več bolj proti 90 kot tudi proti 80. Ne imamo točno koliko, ne imamo točno koliko je bilo. Uh-huh. Jaz računam, da recimo, če je Udba poprečil nadela 100 tisoč strani na leto, ne, naša Udba, krat 45 do 4 milijona pa v strani recimo. Ne. Zdaj, jaz sem videl pri Kocbeku, jaz sem najdel 2000 strani v Kocbeku, vem pa, da je Kocbek od dosje bil debel 20 tisoč strani. Se pravi, jaz sem najdel 10%, tako da jaz ocenjujem, morda nisem vsega najdel, no, ampak nekje proti 90 gre to uničenje. Jaz zdaj, točno vseh razlogov, zakaj niso vsega uničili, ker vi imate tudi stvari, ki bi jih mogli uničiti, če jaz na njihovo mesto bi uničil razne ugrabitve, razne likvidacije, razne bombne tentate. To je verjetno so se delali tudi stvari v kopijah, pa je morda prišlo do kakšnih spregledov. S tem, da obstaja močen sum, da je marsikaj tega še v privatnih zbirkah. Uh-huh. Recimo, vi vidite na Poljskem okoli Valense, kar naenkrat, ko je umrl nek poljski general, obveščevalni general, kaj je že bil, je njegova soproga vdova prinesla, ne, najprej hotla prodati, potem je dala medijem, se mi zdi, ali državnim ustanovam, tisoče strani, ne, novih dokumentov, ker se je tudi pokazalo, da bi Valensa sodelovc, ampak prisiljen, ne bi rekel, iskren sodelovc Udbe, ker tudi pri nas smo ljudi, ki ne moreš reči, da so bili špici, čeprav so morali postati sodelovci Udbe. Tudi sami ste o tem večkrat govorili, tudi pri nas že, da obstaja en manjši problem, recimo pri raziskovanju teh zločinov, tudi tistih, ki so kodificirani, ki so zapisani, da recimo veliko krat je pri kakšni stvari, zdaj govoriva o ugotavljanju odgovornosti, pri tistih najvišjih nosilcih političnih funkcij, šlo za ustne ukaze. Se pravi, tudi pri tem gospodu iz Beograda smo slišali, sredite to. Ne? Se pravi, da se niti ne da v neki fazi več odkriti, kdo je naročil na nek način, ker je bilo tudi veliko teh ukazov ustnih. To drži. Verjetno je tudi, seveda, zdaj, težko o tem govoriti, so špekulacije. Mm-hmm. Tito ni nikoli podpisal nobene likvidacije. Niti med vojno, niti po vojni. Mm-hmm. Ampak seveda, vse pa on odločal v teh stvarih. Ali pa en oži krok ljudi je odločal. Mi vemo približno, kdo je odločal o teh povojnih pobojih, v umorih, ne, množenem umoru v Sloveniji. Ne. Ampak seveda, vi dokumentov o tem ne boste najeli. To ali bilo ustno, ali pa to samo namik. Veste, če ste vi na vrhu neke države, samo dejte mi to urediti, rečeš, ali pa dejte mi tole spravo z dnevnega reda, on ne boste najdel teh direktnih ukazov. Zato mora pa tisti, ki se to izvajali, to povedati, če so dobili te ustne ukaze. Recimo Silo Gorenski je narod, ki mu je Mužič poslal, ne mu plača tiste sodelavci, ki so ugrabili, potem bil likvidiran Stepan Crnogorcu v Salzburgu, seveda bi zdaj mogel, Mužič sicer že umrl zdaj vmes, ne, Gorenc bi pa lahko povedal, ker je bil takrat šef Zvezdne Udbe, da je njemu poslal zahtev za denar, kdo je pa bil pod političnem ozadju, kdo je njemu rekel za te likvidacije. Ne? To bi Gorenc lahko povedal, če bi ga nekdo rekel pravilno zaslišal ali pa če bi ga spravili na nek sodni proces. Ne? Se pravi, bi mogli pač te ljudje, ki bi bili odgovorni, neposredno bi morali pač povedati ljudi, ki sem to na nek način naročil. Ampak jaz ne verjamem, da bo do tega kdaj prišlo. Pa mislite, da je strah pri teh ljudeh pred tem, da bi jih recimo procesirali, ne vem, Nemci, Avstrijci, da bi izdali kaj, ali so še vedno pod tako presijo tistih nad njimi, da je to skoraj mogoče? Poglejte, vi imate tamle Mustača, pa kako že ta drug Hrvat, ne? Perković, ja. Ne? Ki sta obsojena in nista ne v teku postopka, ne pri obtožnici, ne na zaslišanjih, ne zdaj, ki je sodba že v bistvu na prvi stopni, je popolna zarota molka. Se pravi, ne govorite o teh stvarih. Čeprav bi se recimo lahko mogoče dobila nižjo kazen. Tega ne bosta, očitno ne bosta povedali. Mi teh izjav nimamo, ne. Zaenkrat mi teh izjav nimamo, ampak zdaj se ti ljudje ne bojo več dolg, ne.
No, sami ste avtor mnogih knjig o delovanju UDBE, če jih kar preberem. Edvard Kocbek, osebni dosije številka 584, 1984, Orwellovo leto, Agopa Stepanjana, Kliči U za umor, Boris Pahor v žrelu UDBE, Karla, UDBA o Dragi in bomben atentate. Očitno je le ostalo, kljub temu, da ste sami rekli 10%, ne, dovolj za tako obsežna znanstveno raziskovalna dela, se še pripravlja. Ja, očitno je dovolj, ne, ker sem jaz dejansko zelo, pri večini knjig grem zelo anatomsko, rekel, skoraj do celice, no, tako rekel, do zapisničarke grem, ne, kjer je gospa je pisala kakšen zapisnik in tako naprej. Zelo globoko grem lahko, ne, mikro grem in potem lahko sestavim iz tega eno zgodbo, ki je temelji na dokumentih. Jaz ne špekuliram. Če ne vem, rečem ne vem, ali pa rečem, verjetno se je potem še to zgodilo, če mi kaj manjka kakšen dokument. Ne. Tudi nekateri zgodb ne morem napisati, ker nam premalo dokumentov. To je kot neka arheologija, veste. Imaš neki točki in potem iz tega neko zgodbo skuša sestaviti. Več je teh dokumentov, lažje je, nekatere zgodbe ne bom mogel sestaviti. Vidim, da nimam dovolj dokumentov, pa bi jih rad, ampak ne morem pač. Se pravi, če 90% uničenega sem jaz, recimo, da mogoče še dve, tri knjigi o tem napisal, potem pomeni, da bi jaz lahko 10-krat več napisal ali pa 9-krat več, kot če bi imel vse na razpolago, seveda. Ste med svojim raziskovalnim delom, zdaj govorimo o dobro, precej občutljivih stvarih, ne, rekli ste sam Perković, Mustač, Zarota, Movka, recimo tudi tukaj Gorenc in tako naprej, da ne govorimo o političnem vodstvu takratnem. Ste med svojim raziskovalnim delom kdaj naleteli na pritiske, grožnje strani ljudi, ki jih obravnavate v svojih delih, ne vem, Zemljarič in tako naprej, vam je bilo delo v arhivu na kakršenkoli način kdaj preprečeno ali pa omejevano? Ja, najhujše je bilo tam nekje, ko sem izdal knjigo v Kocbeku, prvo knjigo. Takrat so šele nekateri tako imenovani strici z ozadja ali pa stare sile, kot jih je imel Cerar, ne. Borut Pahor pa strici z ozadja. Takrat so se nekaj zganili in so meni prepovedali vstop v en del arhiva. Predvsem tisti del arhiva, ki je bil še na Sovi. Nisem imel dostopa, ker je evidentno kršenje zakona, ker je bil arhiv odprt. Janševim zakonom, Janševe vlade oziroma parlamenta takratnega iz leta 2005 se je arhiv odprl UDBE in še nekaterih drugih družbeno-političnih organizacij in nekih državnih organov. Tako da je bilo to evidentno kršenje. Iz tega je nastal referendum, ker je bila zmaga na naši strani, da tako rečem, ne? In je to ostalo odprto. Potem je bil še en poizkus z neko anonimizacijo. Tega sem uspešno prestal tako, da sem dobil od komisije, ki je pa vodila recimo gospa Valičeva, ki je bila naklonjena temu raziskovanju, sem dobil pooblastilo, da sem presegel to anonimizacijo. Drugače bi bilo težko, praktično bilo delo nemogočeno, ker bi mi počrnevali določene dele dokumentov in bi tudi čakal veliko časa na te dokumente. To so bili, potem so bili sodni pritiski, oziroma ljudje so šli na sodišča. Jaz nisem nobene grožnje imel, recimo, ali pa grozilnega pisma, ali pa anonimnega pisma, ali pa telefonskega klica nekih neznancev. Imel pa sem seveda neke sodne postopke, ker so me obtoževali, da to ni res, kar sem napisal. Ne. Potem sem tudi napad Jožeta Pirjevca, zakaj je objavljen stvari, ne, ki niso resnične. Jaz sem objavil samo dokumente, ne, oziroma dva dokumenta sem objavil, še bom nekaj v tem objavil, tako da jaz ne morem, ne, če imam dokumente, dokument je glavni vir moj, ne. Jaz bolj verjam dokumentom kot ustnim zanikovanjem ali pa ustnim pričevanjem celo. Tudi celo dobro namerni ljudje napačno pričajo. Ne zato, ker ne bi hotel povedati resnice, ampak ker v spominu stvari človek vedno nekako preoblikuje. Dokumenti so pa pravzaprav, seveda tudi dokument je lahko napačen, ampak jaz primerjam več dokumentov, tako da skušam se temu izogniti. Kako pa to komentirate, ko ste ravno gospoda Pirjevca omenili? Na eni strani ta neverjeten ponos na neko obdobje, ki ga recimo vi preiskujete, po drugi strani pa takšna strašna sramota, če se o nekom reče, da je bil, ne vem, sodelavec UDBE. Tudi spomnimo se takrat, ko je bil Mitja Mršol, kako je bil on užaljen, recimo, pa gospod iz Postojne, ne, kakšna. Po eni strani noro zagovarjanje tega obdobja, po drugi strani, ko pa pridejo dokumenti ven, pa nek sram, sploh, če pride to v javnost, vse drugače ne, ampak če pa pride v javnost, so pa ti ljudje zelo na bolečina se čuti pri njih, no? da nočijo, da to pride v javnost. Čeprav bi na šolju je tako, da je priznal, ne? Ja. Je rekel, sicer druga država, druga okoliščina, ok, ampak je priznal. Večina jih pa sploh ne prizna, da je to res, ne?
Recimo, pri Pirjevcu ni problem, da je bil sodelavec v Ljubljani. Problem je bil, da v dokumentih piše, da je bil zaupnik Digos, se pravi, italijanske političnega odseka, sicer Questure, ki je sicer javna policija. Ne? Uh-huh. To, ne priznal, tega ni priznal, ne? Dobro, jaz to upoštevam, pač ta njegov dementi, ne? Ampak primer šole pa dejansko on je priznal to sodelovanje, kar se mi zdi pa relativno, glede na to, da večina pa sploh ne prizna, da so bili nekako peti v ta režim, se mi zdi pa, nekateri so zelo javno v tem pisali. Sirc je napisal, da je podpisal za Udbo. Potem je pobegnil in Udba piše, da jih je razočaral. Ne? Potem imate ljudi, ki so pod prisilo postali in so to povedali. Ne? Pod prisilo. Ne morete reči, da je pravi sodelovec bil pod prisilo. Zaradi zapora, zaradi grožnje in tako naprej. Ne? Tako da morate malo videti, kaj je. Ne? Se ravno to je velik problem, ko beremo vse te dokumente in to, kako recimo sortirati ljudi, da mi vemo, kdo je dejansko bil recimo sodelavc, kdo je bil zavestno recimo privržen ali pa član te organizacije, ker potem imamo pa na tisoče in na tisoče recimo virov. Ne? In kako vemo, a je nek vir bil Poglejte, če dejanski... vi hočete ugotoviti, da je bil nekdo sodelavc, ker nastopa s kodnim imenom, morate imeti kar nekaj dokumentov. Uh-huh. Jaz nikoli ne bom šel na osnovi samo Udbaneta, ker so vsi popisani, ne? Vemo za ta šifranta, ne, da približno vemo, kaj je kaj. Ne bom šel samo na osnovi Udba, Neta, nekoga reku javno reči, to je bil sodelavec. Jaz rabim dokumente. Zdaj, ker so dokumenti, so kodna imena. Jaz moram ta kodna imena razbrati. Se pravi, meni ni dovolj en dokument. In jaz potem rekel, včasih imam tudi 100 dokumentov enemu človeku, da je bil sodelavec Udbe. Včasih imam 10. Ampak vedno imaš potem, ko že ugotoviš, kdo je kodno ime, se ti to širi, ne? Ker potem vse, kar je kodno ime, vidiš, da je bil to on in potem ti lahko iz tega konteksta vidiš, ali je bilo to prisilno, ali je bilo to zavestno in tako naprej. Predvsem je šlo večinoma v Sloveniji, ni šlo toliko za denar, kot je šlo za razne kariere, da so pristali na sodelovanje. V bistvu, ko... Četore... Seveda pa ogromno tega strahu, prisil tudi seveda. Se pravim, da v bistvu, če to hočemo raziskati tako, da bo, bom rekel, zgodovinski pravici zadoščeno, moramo biti izjemno previdni. Tako je. Hvala za enkrat, gospodo Merza. Oddajo bova nadaljevala takoj po kratkih oglasih. Ostanite z nami. Spoštovani gledalke in gledalci, dobrodošli nazaj v oddaji Zamolčano, kjer z Igorjem Omerzo govoriva o delovanju Udbe in o arhivih. Gospod Omerzo, spregovoriva še o tujih arhivih, da bodo gledalci lažje razumeli ta obseg uničenja naših arhivov. Recimo arhive Štazija so uspeli dodobra rekonstruirati. V Nemčiji prav tako potekajo procesi proti določenim sodelavcem, to so že nekaj govorila. Kako to recimo, da je Nemcem uspelo rekonstruirati en del arhivov Štazija, medtem ko imamo mi tako gromozansko luknjo tukaj? Ko je padel berlinski zid, tisto noč, so začeli masovno uničevati dokumente v Štazijem centru v Berlinu in so uničili vse te stroje za reskanje. Pregoreli so. So šli čez mejo Štazovci in so po noč prebujali trgovce in so po trikratni ceni kupovali nove stroje. In so ogromno tega zrezali. Ljudje so zasedili pol te prostore in na ta način veliko tega rešili. Hkrati je pa nemška država ustanovila poseben inštitut, ker dela 70 ljudi, kjer so, ne vem, 60 tisoč vreč tega papirja sestavila in ne bojo sestavila do konca. Zdaj so to nek računalniški program, zdaj so rekli, da bojo 50 let sestavila, zdaj bojo to sestavila, da so že skoraj vse naredili z računalniškega programa in oni enostavno sestavljajo papirčke, ki so bili razvezani. Pa na žal tega ne moramo, tudi če bi imeli sredstva pa voljo to delati, ker je bilo to skurjeno ali pa v papirnato kašo, to se pa nazaj reproducirati. Tako da v Nemčiji je ta srečen slučaj, da je to praktično skoraj vse ostalo. Oziroma, še kar ni se bo dalo do konca razčistiti. In na osnovi, če imaš pa ti kompletno dokumentacijo in glede na to, da njihova zakonodaja je drugačna kot naša, so pa seveda tam sprožili določene postopke, ne? Ki so se že končali. Ampak pa njih je pa tako, ne? V moralnem smislu pa kogar lucira za sodelavca, ne more več dobiti nobene javne službe. No, zakon o arhivih, ki ga je sprejel državni zbor, mislim, da ste nakratko že omenili nekje v prvem delu oddaje. Ja. O njem smo imeli tudi referendum, ki je padel, mislim, da ni bilo kvoruma. Kakšne posledice je imel recimo ta zakon na vaše poizvedovanje? Sami ste rekli, da ste bili izuzeti iz te anonimizacije, ampak
Kaj pa recimo drugi, ki hočejo dostopati, če imate mogoče izkušnje s tem, a je to res samo počrnitev tistih osebnih podatkov, recimo, ne vem, da je imel nekaj vneto, neko zdravstveno stanje, ali je anonimiziranega bistveno več, kot bi moralo biti? Gre za zdravstvene podatke, osebne podatke, privatne podatke, spolna usmerjenost, finančne zadeve, sodne zadeve, to ne bi oni, te ljudje, ki dela, problem ni v tem, da bi te ljudje preveč počrnevali, problem je v tem, da ste tam zaposlena dva na udbi, na celotnem sklopu in je to izredno zamudno delo, ne? Ker moraš ti, če nekdo naroči neko zadevo, moraš ti vse pregledati, natančno vsak dokument prebrati, najde tist, kar je sporno, počrniti, fotokopirati, počrniti, dati nazaj not, duplikat, original spraviti, skratka zapisati, to je zelo zamudno delo in to ena škatla ima tudi 500-600 strani, ne? Tako da to je večji problem kot tisto počrnevanje. Jaz pa mislim, da te ljudje v arhivu, ker jaz pač tega problema nimam s tem počrnevanjem, da te ljudje v arhivu to pošteno delajo, glede na tiste kriterije, ki so zapovedane v zakonu. Jaz vidim, v arhivu delajo zelo po predpisih in po zakonu, tako da jaz le ne morem arhivu nič očitati. Ne. Pa čisto mogoče banalno vprašanje, pa vendarle, bi lahko recimo te osebni podatki v določeni fazi raziskovanja bili pomembni, da se odkrije identiteta, recimo, za neko kodno ime? Gotovo. To gotovo, ampak hočem reči, tist, ki je resen raziskovalec, bo od komisije dobil dovoljenje. Tudi nova komisija, zdaj je nek novinar prosil dovoljenje, mu je gladko to dala. Tako da, očitno za novinarje, za resne raziskovalce, ni težav, ne? Pridobiti dovoljenje, s katerim se izogneš temu počrnevanju. Tako da to ne predstavlja velikega problema. Problem bi bil, če bi ta komisija dejansko bila zelo restriktivna. Ampak zaenkrat se ta strah, ki sem ga jaz imel, ni uresničil. Posebej ne takrat to, kar je še vodila gospa Valičeva. Zdaj pa tudi nova komisija, kakor jaz vem, je rekel v tem smislu, daje tistim ljudem, ki so rekel verodostojni, da to raziskujejo. Zanimivo, imamo to komisijo o vojnih grobiščih. Bi bilo treba recimo na tem področju raziskovanja tudi te plati, se pravi, da zdaj govoriva sicer o udbi in o njenih zločinih, pa vendar bi bilo treba tudi na področju, ne vem, raziskovanja povojnih pobojev narediti kakšen korak naprej, ali se vam zdi, da je to področje zaenkrat zadostno urejeno, oziroma da te procesi, ki tečejo, da so zadostni, ker nekateri imajo takšne pa drugačne pomisleke. Jaz mislim, da kar se tiče dokumentacije, kaj se dogajalo po vojni, nič več ne bomo najdeli. V Sloveniji. V Sloveniji. Morda v Beogradu. V Sloveniji mislim, da vse je preiskano. Tako da tukaj kakšnih novih dokumentov o tem, da bi lahko zelo jasno in glasno pokazali na tiste, ki so bili krivi, ne, tega ne bomo najdeli, ker tega verjetno tudi ni obstajalo. Ne, ali pa če je obstajalo, bo uničeno, morda se bo še kaj najdelo, če bojo tudi popolnoma odprti biografski arhiv, ali pa če bomo mi imeli dostop do teh biografskih arhivov. No, ko ste jih ravno omenili, ne, spregovoriva še o centralnem arhivu, centralni evidenci, se pravi, biografski arhivi niso bili uničevani. Kaj vse menite, da se lahko nahaja v njih? Če tako vprašam, koliko knjig še čaka, da bodo napisane, če se nekoč ti arhivi odprejo, ali je Beograd hranil vse kopije področnih SDV-jev, se pravi, slovenske ali tako naprej? Vsega ne. Vseh dokumentov ne, ampak tist veli ogromno, ker vi gledate dokumentacijo, skoraj pri vsakem dokumentu, vsakem drugem, piše poslano v Beograd, ne, na zvezno upravo UDBE, SDV-ja. Se pravi, ogromno teh stvari, ki so bile tle uničene, se nahajajo v duplikatu v kopiji v Beogradu. To pa je neko neprecenljivo gradivo, ki, če se bo odprlo, bo zelo pomembno tudi za razumevanje vsega tega, kar se je dogajalo v Sloveniji. Tako da tle obstaja nek fond v Beogradu, ki bo precej povečal ki bo to lukno tega velikega uničevanja lahko kar precej zanošil. Kako to, da v Beogradu niso uničili stvari? To pa je težko reči. Verjetno tudi nisem imel kakšnega interesa uničevati kakšne slovenske stvari. Morda so kakšne srbske stvari uničevali, ne, tam, ne. Ampak slovenske stvari pa ne verjamem, da bi uničevali. Se to je vendar neka dokumentacija, ki ti lahko tudi prav pride v med državnih odnosih. No, se je zanimiva zgodba, ki prihaja ravno iz slovenske politike, je, da smo pač požegnali to poglavje o arhivih. Ne? Mislim, da je pri tej vladi Mira Cerarja to prišlo. Brez zagotovil strani Srbije. Se pravi, slovenskega dela biografskih arhivov UDBE nismo zahtevali kot pogoj za pristop Srbije
k Evropski uniji. Zakaj? Zdaj, komu je tle pa v interesu, da se ne razvije vsebina beograjskih arhivov, če kot pravite, bi lahko tisti dokumenti tam ne samo, da bistveno razširili, se pravi, področje raziskovanja, ampak bi lahko tudi praznine, ki pri nas obstajajo, zapolnili. Ne vem zakaj, no, ampak to je zelo, jaz obtožujem to vlado, da tega ni naredila, ne, to je zame huda zadeva, da tega niso storili, ker so imeli vse na pladnu pristop Srbije v Evropsko unijo. Zato sem jaz sprožil pri hrvaških kolegih, ki to raziskujejo, ker imamo kontakte z njimi in bojo oni od svoje vlade zahtevali, da v pristopnih pogajanjih z Beogradom oni to dosežejo. Tako da bi potem mogoče preko Hrvaške lahko mi prišli do teh zadev, ker oni pa tega še niso podpisali na Hrvaškem. Tako da je to neka možnost. Jaz sem prosil te hrvaške kolege, ki tudi sodelujemo, jaz zdaj hodim tudi v Zagreb, ker je arhiv popolnoma odprt, da so tudi oni malce pozno vendarle odprli arhive Hrvaške, hrvaški arhiv UDBA, popolnoma odprli, ne. Tako da sodelujem z njimi in se z njimi pogovarjam in so rekli, da bojo sprožili to akcijo v politično akcijo na Hrvaškem. Ampak je zanimivo, ko ste ravno tole rekli, pri Hrvatih se zdi, da so bolj naklonjeni, ne vem, preiskovanju tega obdobja, medtem ko smo mi arhiv odprli prej. Tukaj. Veste, kaj je problem, ne? Vi potem se zdaj živem prihaja, ne? Da so določeni ljudje tudi iz HDZ-ja bili sodelavci UDBA. Se pravi, zgleda, da je tudi znotraj, breku, te strukture, ki je bila, breku, morda po sami fizionomiji svoje politične, bila naklonjena raziskovanju, očitno tudi tu neki notranji odpori. Tako da je verjetno to razlog. Se zdaj pa že pripravlja neko dopolnitev zakona, da bi malo zaprli te arhive. Tako kot se zgodilo v Sloveniji, ko sem jaz prišel ven s knjigo v Gozbeku. Ker so šli takrat videli tisti strici iz ozadja, kaj sem jaz pravzaprav našel, čeprav se mislili, da vse skup nič ni za kaj posebnega za najti. Pa ta beograjski arhiv, da bodo gledalci razje razumeli, a je to popolnoma zaprto ali lahko tudi raziskovalci v neki omejeni kapaciteti dostopajo do teh arhivov? Jaz lahko sam zase rečem. Jaz sem bil tam in sem iz popisa sem videl določene sestanke Zvezne komisije za kontrolo, nadzor in usmeritev UDBA, to je svet za ustavni nadzor, SDV, in jaz sem videl popis, in sem prosil za te dokumente in sem rekel, ne morete, to je zaprto. Tako da, tudi srbski kolegi, recimo. Ne vem, ker z njih pa nimam stikov, no, tako da težko to rečem, kaj je srbski. Ampak jaz vidim iz njihovih knjig, kot berem, da nimajo še kakšnih posebnih dostopov do udbovskega arhiva. Ampak tukaj so neki roki, ne, tudi v mednarodnem pravu, kdaj se ti arhivi morajo odpreti. Kako zdaj to države spoštujejo ali ne? Ne vem, tudi londonski arhiv bi bilo fino, da se slejko prej odpre, spol za to naše področje. Ampak oni spet, vidite, pri Kennedyju, ne vem, koliko let je menil, oni pa spet ne odprejo vsega, ne? Pa spet delajo neko selekcijo dokumentov. Trump se je hvalil, da bo vse odprl, potem sem mu pa rekel, tole pa ne gre vse tako. In spet neki del dokumentov zaprt. Ne? Tako da različne so prakse. No? Tudi pri UDBA sami, recimo Češka se je odprla, ne, da Nemčija se sicer ima nekaj anonimizacije, ampak ima 2000 ljudi, ki to dela tam, ne? Tako da se hitro dobi do dokumentacije. Zdaj Hrvaška je odprla, ne? Makedonija ni odprla. Ne? Različno je, ne? Tako da težko rečem, vsaka neka država ima neko svojo politiko do tega. Se vam zdi popolnoma kot človeku, pa tudi kot raziskovalcu, ta izgovor, recimo, nacionalne varnosti smiseln za dogodke spred 50-ih let. Ne vemo, recimo, da danes vemo, da se je neka zgodba sprožila. Bi imeli to lahko? V demokratičnih danes državah je to smiselno, ker je mogoče neke določene stvari v obveščevalnem smislu so še danes po 50-ih letih, bi rekel, vroče. Ne? Ampak, če gre pa za tajno politično policijo, treba pa čim prej vse odpreti, ker to je bila zločinska organizacija, ne? Kriminalna. To ni bila normalna obveščevalna varnostna služba, katerih izsledki bi danes še lahko škodovali državi. Ampak tajno politično policijo je treba odpreti, zato da vsak ta kamač obrnemo, pokažemo javnosti, da se to ne bi ponovili. Pa kaj imaš zaskrivati v tajne politične policije? Obveščevalno imaš kaj zaskrivati. Kaj pa to, da si preganjil ljudi, ko so drugače mislili, so drugače pisali, da si jih ugrabljal, bombne atentate delal za drugačnega načina razmišljanja? Kaj boš tukaj skrivil 50 let? To je zločin in to je treba razkriti.
Ampak kako komentirate te ljudi, recimo, ki so sodelovali z Udbo ali pa so bili zelo, zelo vpeti v njeno delovanje, tudi gospod iz Beograda, mislim, samo teroriste preganjajo, samo teroriste. Vedno je ta neka in te sovražnike države. Kakšne sovražnike države, če so med njimi literati, pisatelji, kulturniki? Dobro, to je njihov zagovor, da bi upravičili svoje delovanje. Tudi pri nas govorijo vsi, tudi nekateri zgodovinari govorijo o obveščevalni varnostni službi. Tudi nekateri novinari in tako naprej, tudi bivši uslužbenci Udbe govorijo predvsem varnost obveščevalni službi in so ponosni na to. Ampak to je bila tajna, predvsem tajna politična policija, ki je preprečevala, da bi prišlo do združevanja ljudi, do svobode tiska, do svobodnih volitev, ker bi s tem seveda režim padel. Tako da na to ne more biti nihče ponosen. No, ravno tole, mogoče pod vprašanje, ko ste rekli združevanje ljudi, da so preprečevali. Udba je bila tam v 90-ih letih še kar močna zgodba. Je, recimo, mitingi resnice so bili pa kar veliki, ne, združevanje ljudi. Zato, ker je bila slovenska oblast okrožena. Bal Milošević je pregazal tiste neke republiške oblasti, vojvodinsko, črnogorsko in tako naprej, so se bal, ne, da bi jih Milošević odstranil. Zato so se oni tako postavili proti temu mitingu resnice, ker so reševali svojo lastno kožo. Vprašanje, ki je kar zanimivo za trenutno situacijo, je pa vsebina, ko so ravno o tem govorila, ali je lahko vsebina Beograjskega arhiva tudi neke vrste izsiljevalski karton pri odnosih med Slovenijo in Srbijo. Vidimo vedno več srbskih podjetij v Sloveniji, vedno toplejši odnosi, bom rekel, na visoki ravni, ljudje povezani s Srbijo so nekako nedotakljivi. Je naša te strici z ozadja, če jim že rečemo, ki pri nas nekako veljajo za kar močne ljudi in z močnimi mrežami, so lahko talec informacij v beograjskih arhivih Udbe. Vse je možno, ne, da bi nekateri dokumenti bili taki, s katerim bi lahko na državni ravni recimo Srbi neke prednosti imeli. Ampak jaz mislim, da ta povezovanje Srbije in Slovenije je bolj zgodovinsko. Ne. Mi smo vedno nekako bili tudi v stari Jugoslaviji, v kraljevini Jugoslaviji, nek most, s katerim so Srbi držali tudi Hrvaško. Ne. Smo se Slovenci in Srbi povezovali. Kralje tle hodil na bled, radi se nasmeli, da tako rečem. Ne? So se bili užaljeni potem, ko smo šli iz Slovenije in tako naprej. Tako da je tudi neke zgodovinske odnosi so med Srbijo in Slovenijo. Ne? Tako da tle, zdaj, da bi lih oni direktno kaj izsiljevali, tega ne poznam. Ne? Ampak sigurno je pa dobro imeti pri sebi neke stvari, ki jih lahko v nekem trenutku bi lahko uporabil, recimo, če je potreba. To je gotovo, ne? Da vsak dokument, ki je lahko še za koga tukaj obremenilen, Da je potem v rokah nekoga drugega, je potem lahko neka karta v teh mednarodnih odnosih. To je gotovo, da te arhivi lahko to funkcijo tudi služijo temu. Kako je pa razširjena ta praksa, ko ste že omenili na začetku, oddaje osebnega arhiva? In kdo je bil sploh upravičen do tega, da je te dokumente doma vnosil? Da si ustvaril svoj osebni arhiv? Zdaj, kdo? Tis, ki je imel do njih dostop, ne? Rekel, ta mali uslužbenci Udbe, sigurno, da ne, ne. Govori se, da je nekdo odpelal tisto, ker te dokumenti so se fotografirali in potem imaš na mikrofilmskem žepku, imaš 70 ali 66 posnetkov in rekel, ti lahko daš milijon posnetkov v neko veliko škatlo, ne, tako rekel, ne. Tako, če je kdo to odpelal, ne, ima to doma, ne. Zdaj, vidimo, da je Udbanet, ki ima milijon in pol strani, je bil na mikrofilmskih žepkih, se zdaj v arhivu, ne. To je samo en takle košček, ne, pa je milijon pa pol strani, ne, sem ga videl v arhivu, ki so ga zdaj prinesli, Lajovc ga je prinesel, oziroma ga je predal v arhivu, ne, in, ampak Lajovc je nekoga to dobil, se pravi, da je nekdo to odnesel domov, ne, zdaj ne vemo kdo, ne, ampak od nekoga je to dobil, ne. Tako da tisti, ki je bil na neki poziciji, takrat je, seveda, lahko en šef Udbe lahko vse odnesel domov, kar je hotel, ne, ali pa rekel, naredite mi tole kopijo, ali pa naredite mi, kaj zim, pripeljte mi domov. No, ljudje danes, bom rekel, navadni ljudje, ne tisti, ki so bili recimo sodelavci Udbe, danes velikokrat, sploh če so bolj levo naravnani, upravičujejo ravnanje te tajne politične policije, češ, da je bil pa to bolj malo drugačen sistem, kot recimo, ne vem, v Sovjetski zvezi. To je bilo bolj humano, bolj imamo danes dejansko v številkah, koliko ljudi je likvidirala Udba, koliko je bilo ugrabitev, koliko je bilo atentatov bombnih, koliko je bilo v bistvu strahov vlade, bolj kot
dejanske množične likvidacije, recimo. To vemo, da je bilo takoj po vojni, se je to še potem kdaj ponovilo. Zdaj, jaz nisem delil tega preseka vseh teh atentatov, umorov, likvidacij in tako naprej. Ampak, lahko pa rečem za leto 87, recimo, pa še za kakšna druga leta, vam povem, da je UDBA nadzorovala popolno ali delno 120 tisoč ljudi v Sloveniji in v tujini. 120 tisoč ljudi, posameznikov. Ne? 3000 ali koliko jih je, ali 1500 jih je resno, se pravi, reko tako, z obdelavami, 3000 jih je tako, ali 15000 povezavi s temi, ne, ostale dela pa popolne ali delne preverke. Tako da na nek način gre za spremljanje popolno ali delno 120 tisoč ljudi na 2 milijona prebivalcev. Evo vas prosim, to je ogromna številka. Za zaključek, gospod Omerza, je vseeno kakšna možnost, da dobimo, da se slejko prej dokopljamo tudi do teh beograjskih arhivov, da se bo dokončno razkrila vsa ta kriminalna realnost naše nekdanje tajne politične policije in pa tudi ljudje povezani z njo? Ja, jaz upam, da bomo dobili, da je še za časa naše generacije mogoče, ne vem. Ampak slejko prej bo to prišlo na dan, tako da bo pa lahko druge generacije to naredile, ne. Se tudi ta generacija, ki je takrat bila, ne, pravzaprav politična, že pravzaprav več ali manj odšla, ne, ne še celotno, ne, tudi vsi smo umrljivi, ne. Tako da, ampak jaz mislim, da bo lahko ljudje še o tem veliko pisali, no, ne glede na to, da smo že nekateri v arhivu vendarle pregledali že precej arhiva, ne pa še celotnega, tako da se bojo še stvari odkrivale, no, tako da jaz priporočam, če koga zanima, da se začne, predvsem bi želel, da bi naši zgodovinari se več s tem ukvarjali, samo nekateri se s tem ukvarjajo, imamo pa kar veliko zgodovinarjev. Ampak zanimivo, še tole, preden končava, vaša generacija ima nek kasus, ima nek vzrok, je doživela ta sistem, je preživela ta sistem in tisti, ki ste bili, se pravi, na drugi strani, ne, v bistvu, ki ste prejemali to ljubečo objem UDBE, ste v bistvu imate nek vzrok, da to preiskujete. Ali obstaja, vidim tudi pri zgodovinopisju slovenskem, strašni problemi, ne, vedno, 19. stoletje in tako naprej, vedno manj ljudi, ki so zainteresirani, da bi to resno raziskovali. So uspeli v teh 25-26 letih aktualna oblast to temo do te mere anonimizirati, da enostavno mogoče v neki širši raziskovalni sreni slovenskih mladih raziskovalcev ni več interesa po preiskovanju tega obdobja. Jaz moram reči, da niti ne vem točno, ker ljudje prihajajo v arhiv, pa ne vem, kdo so, jih ne sprašujem. Ne. Nekateri se mi predstavljajo, me kaj vprašajo, ker tudi raziskujejo, so tudi neki mladi raziskovalci. Tako da jaz mislim, da se bo to prijelo, posebej zato, ker je to zelo zanimivo proučevanje. Veste, tajna politična policija je, to je kriminalka, ne? To je detektivsko delo pravzaprav, to je zanimivo. To ni mukotrpno neki zoprni, ne vem, arhivi z nekega stoletja, hieroglifi in tako. To je življenje, ki je zelo blizu, ki se do danes ponavlja. Ne? Tajne politične policije imate še danes na mnogih koncih sveta, lahko se še znova pojavijo v nekaterih državah, tako da to je stvar, ki je vedno bo aktualna. Ne? To. In svoje skrivnosti, če to, v to prodreš, je tudi to zanimivo raziskovanje. Tako da jaz tudi apeliram vse, ki ne vejo, kaj bi počeli v zgodovini, če so zgodovine, ne se tega lotijo. Ker oni kot zgodovine bo imeli odprt dostop, bojo dobili zadovoljene komisije in bojo imeli pred sabo zadeve, ki so zanimive zapisati in ki se bojo oni tudi promovirali lahko na ta način. Gospod Omerza, najlepša hvala, da ste bili nocoj gost v moji oddaji. Hvala pa tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci, za pozornost. Želim vam prijeten preostanek večera, lahko noč.